Zdaj pa veliki trenutek. Na oder vabim finaliste. Za tale pult tiste, ki so se uvrstili kot tretji, to so Eko Asi iz Murske Sobote. Dobrodošli. Dajmo en aplauz za Eko Ase, Murska Sobota. Za tale pult drugo uvrščene pobesnele biologe. Živijo, fantje. Vi boste pričeli finale s dvema točkama. In za tole, za tale pult oziroma mizico prvo uvrščene iz predtekmovanja, to so Dolgopolci iz Ajdovščine, ki bodo pričeli tekmovanje s tremi točkami. To, kot zgleda, bo pravi regijski spopad. Na odru imamo namreč Ajdovce, Primorce torej, Ljubljančane, in Prekmurce. Slovenija v malem. Naj razložim pravila velikega finala. 24 vprašanj. Ekipe boste odgovarjale na vprašanje, ki si ga boste izbrale same. Najprej bo odgovarjala ekipa, ki ima eno točko, potem tista z dvemi, potem na koncu še Ajdovci, ki štartajo s tremi točkami, potem pa spet od začetka. Dobro poslušajte. Vsaka ekipa torej pride na vrsto osemkrat. Ko si izbere številko, preberem vprašanje, ki se skriva pod to številko na platnu, tako da postavite se tako, da boste videli in platno in nas hkrati. Za pravilen odgovor imate na voljo 10 sekund, kar bo spremljala komisija. V tem delu tekmovanja, pozorno poslušajte, v tem delu tekmovanja niso podani možni odgovori, ampak odgovarjate sami, morate sami povedati pravilen odgovor. Vsak pravilen odgovor je vreden 2 točki. V primeru izenačenja rezultatov bomo pravila naprej za hitre prste povedali takrat, ko bo to potrebno. Za veliki finale, tako kot je sicer dobrodošlo glasno navijanje in vse, kar ustvarjate in ste res the best in super danes, za veliki finale pa je potrebna tišina, da bodo vaši sošolci, vaši favoriti lahko v miru razmišljali in podali pravilne odgovore. Prepovedano je prišepetovanje iz publike ali pa karkoli, taka kolegialnost nepravilna vas lahko stane tudi minus točk oziroma vaše tekmovalce in kakšnih ukrepov. Tako da dajmo se zmeniti, da bo prava kolegialnost in poštenost, to bojo vrline današnjega finala. Smo zmenjeni. Dajmo se še zadnjič skričat in zaštartamo finale. Dajmo! Ajde! Kužine! Hvala! Ajde, gremo! Hvala! Zdaj sam še tvoja fanfara za začetek finala, dej! Evo, to so bile fanfare. Zadnje pred finalno tišino, mi pa lahko začnemo. Najprej Prekmurci, ne, Murska Sobota, Eko Asi, izbrali si boste številko, jaz vam bom prebral vprašanje. Torej, številka? 3. Vprašanje številka 3. Za lažjo določitev širjenja ozonske luknje uporablja NASA poseben satelit. Kako se imenuje ta satelit? Vremenski satelit. Še nekaj sekund imate. Prav ime. Ime z veliko začetnico. Kot ime.
čas je potekel, torej odgovor ni bil pravilen, pravilen odgovor pa se glasi aura. Gremo k besnim biologom. Vprašanje številka? 15. 15. Vprašanje številke 15 se glasi. Kaj bo imela pod zemljo poslovna stavba v BTC-ju, BTC City-ju, ki naj bi jo kmalu zgradili, na strehi pa bo imela sončno elektrarno? Kaj bo imela pod zemljo? Velik zbiralnik za deževnico. Pravilen odgovor! Dve točki, čestitamo, čeprav za Ljubljančane tole ni bilo pretežko, oziroma malce lažje kot za druge, glede BTC-ja. In sedem. Ekipa z najboljšim izhodiščem? Sedem. Sedem, vprašanje številka sedem, ki se glasi, katero prevozno sredstvo predstavlja najhitreje rastoči vir emisij CO2 na leto, torej ogljikovega dioksida? Letalo. Pravilen odgovor! Letalo je pravilen odgovor in tudi za Ajdovce. Dve točki, Ljubljančani, ne razburjajte se. Vi ste pa tako lepo mirni, prijazni Prekmurci, tako da vam bo pa zdaj šlo sigurno. Naslednje vprašanje. Osem. Vprašanje številka osem. Vprašanje številka osem se glasi. Mali in veliki podkovnjak spadata v Sloveniji med ogrožene sesavce. V katero skupino živali, natančneje, v kateri red sesavcev spadata? Mali in veliki podkovnjak. Sta med ogroženimi sesavci. V katero skupino živali, natančneje, v kateri red sesavcev spadata? Bo šlo? Ne, mislim, da imate res malce smole. Res težko vprašanje, že drugo zaporedom, a dajmo en aplavz za spodbudo, odgovor žal ni bil pravilen. Spadata pa med netopirje oziroma prhutarje. 13. Vprašanje številka 13. Vprašanje številka 13. Mal tišine v dvorani, da se bojo lažje zbrali. Za kateri namen porabimo v Sloveniji največ energije v stanovanjskih zgradbah? Za ogrevanje. Pravilen odgovor, za ogrevanje. Trenutno, hvala, trenutno vodstvo, ampak še nekdo je v tem krogu na vrsti. Tesni rivali, Ajdovci. Vprašanje številka? Devet. Vprašanje številka devet. Izražamo ga v tonah CO2, torej ogljikovega dioksida, na leto. Izraža vpliv posameznika na okolje v obliki količine emisij toplogrednih plinov pri rabi energije. Ogljikov odtis. Pravilen odgovor, ogljikov odtis. Težka bo, fantje, kaj? A? Težka. Dajte se boriti do konca kot levi, mi gremo pa nazaj k Prekmurcem, zdaj pa upamo na eno lahko. Dajte eno srečno številko. Pet. Pet. Vprašanje številka pet. No, dobro. Kateri mački, ki živi v snežniško-javorniških gozdovih, grozi, da bo postal neslavni rekorder, namreč prvi sesalec v 21. stoletju, ki bo izumrl v Sloveniji. Ris. Pravilen odgovor tudi za Mursko Soboto. Bravo. Ljubljančani. 24.